Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Mlade, komu noc se zrak suspe, to resnico zamoči, komu lačno smrt na duša je, Boris vam odgovori. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dober večer. V torkovi oddaji Kdo vam laže, ko lahko neposredno pokličete v studio, poveste vaše mnenje, komentar, kritiko, karkoli, 059-33-7920 je naša telefonska številka, na katero lahko pokličete in poveste svoje mnenje. Nova 24 TV je namreč edina televizija, ki to omogoča. V današnjih groznih časih, ko država razpada, ko gre vse narobe, je to še toliko bolj pomembno. Svoboda govora se želi ukiniti, Novo 24 TV utišati in še recimo Demokracijo in tako naprej tudi prepovedati. Mi se pa borimo in ustrajamo predvsem tudi z vašo pomočjo, tako da hvala vsem, ki nas podpirate, tudi tistim, ki nas še boste. Zdaj pa neki novic. Nova 24 TV magazin je izšla nova številka. Milan Kučan z sateliti. Na naslovnici gre za res zanimivo branje magazinsko, v glavnem revija, ki se jo splača prebrati, veliko informacij, veliko zanimivosti, tako da levičarska indoktrinacija na gimnaziji, 10 000 Brazilcev proti socialistu Luli, 30 let zarote Depala vas. Revija, ki jo morate imeti in je že pri vašem prodajalcu. Lahko jo pa zdaj le takoj naročite na 080-3477. Naslednja, ki sem že povedal, Demokracija magazin, se pravi, imamo dva magazina, Nova 24 TV in Demokracija magazin, tokrat namenjena najbolj vroči temi ilegalne migracije, revija, ki je že postala kultna, Golob, Janković, sovraštvo, levičarsko in tokrat ilegalne migracije, to morate imeti, noter so, je opisano, razloženo, zakaj so ilegalne migracije problem in kaj prinašajo oziroma kaj konkretno so prinesle v državah, kjer so odprli vrata ilegalcem. Že pri vašem prodajalcu, če ni, zahtevajte. In pa vroča knjiga 1924, Zarota, pardon, 1994, Zarota Depale vasi, mati vseh afer, opisana kaj, kako, zakaj, kdo, vse je noter, da boste razumeli, zakaj je danes tako, vse izvira iz te afere, modus operandi je ostal isti, avtorja Janez Janša in Jožek Biščak, nujno rabite to knjigo, 080-3477, pokličete zdaj le takoj in jih lahko naročite. Mi pa gremo zdaj na naše klicatelje. Dobro večer. Halo. Izvolite. Halo. Mamo je še na liniji, sem se ne odziva sploh. Ja, a me slište? Dobro večer. Signala nimam noter. Nič, počakamo na drugega, da pokliče. Očitno sem predolg uvodoma govoril in so ljudje obupali. V četrtek, po jutrišnjem, veliki, vseslovenski shod proti korupciji, proti totalitarizmu za pravno državo, v glavnem shod za normalnost, za normalno življenje, dovolj je bilo tega, kar nam počnejo,
se pravi v četrtek 21. marca ob 17. uri na Kongresnem trgu, obvezna udeležba. Zakaj pravim obvezna? Lejte, če ste nezadovoljni, pridite. Če ste zadovoljni, vam ni treba, uživajte naprej, čestitam, da ste lahko zadovoljni ob katastrofi, ki se nam dogaja vsak dan. Zdaj pa k vam naprej, dobro večer. Dobro večera. Ja, izvolite. Gospod Tomašič, poslušajte me. Ne kritizirajte več te leve vlade, ker oni delajo najboljše za narod, bom rekla, za vse delajo. Bolj, ko jih boste spodbujali k delu, več škode bodo naredili. To je pa res, ja. Tako da veste, lepo vas prosim. In dokler bo ta murgelska podgana, ne moram drugače reči, in njeni mladiči še rovarli okrog, ne vem, če bomo mi kaj zmagali. Bomo. V četrtek se vidimo. Ja, vidimo se, ampak Bog pomagaj, če jih ne bomo odnesli dol iz parlamenta ven. Pa vse z 50 mandelcev noter tistih od ruparja, nas, vseh kmetov, ki znajo bistveno več kot vsi ti, da jim ne rečem kaj. Da jim ne rečem, kaj vam povem. Ja. Hvala lepa, lahko noč. Hvala lepa tudi vam. Ja, ne smemo se predati. Zdaj je zdaj ali nikoli. Oni so se začeli med sabo klofati. Popolnoma so nesposobni. Nič ne bojo speljali. Lejte, kmete so nategnali. Njihovi predstavniki so jih nategnali. Zmenili so se, podpisali so stvari. Lejte, to je izdaja slovenskega kmeta, kar se je zgodilo. In jaz pozivam vse slovenske kmete, da pridete v četrtek. Pridite vi na vse slovenski shod, mi vas bomo podpirali maksimalno, koliko se da, tudi to nedeljo bo oddaja na to temo, kjer bojo tudi kmetje imeli možnost svojo signal, ne, ob osmih. Ampak na vsak način, ja, treba je... Zdaj se ne smemo ustaviti. Treba je ustrajati, ne smemo jim dovoliti, da naredijo to, kar so načrtvali. Ne? Ukinti medijski prostor, ukinti demokracijo, da bodo lahko vladali, tako kot so po letu 45 vladali. Ne smemo dovoliti in zato moramo biti aktivni in vsi v Ljubljano. Resno to govorim, to pa ni več hec. Ker pa je zdaj skrajni zadnji čas, da se zberemo v res ogromnem številu vsi tisti, ki nismo zadovoljni. Pustimo levi, desni, oranžni, vijolični, črni, beli. To je nacionalna katastrofa. Poenotiti se moramo tako, kot smo se leta 91. To je tako, kot oblast v Beogradu. Nismo se vprašali, kaj kdo je, zakaj je, ampak smo rekli, hočemo, da gre komunizem stran. In zdajle grejo po isti poti in se moramo zbrati in udariti po mizi in reči, da je dost. Spet nakladam. Kdo je? Dobar večer. Halo, dober večer. Ja, izvolite. Marko tule iz spodne Štajerske. Izvolite, Marko. Veta. Ja. Včasih me prime gospod Boris, da bi se najraje odselil. Jaz vam povem, da taki cajti so, da katastrofa. Najraje bi se odselil nekam v Avstrijo ali pa nekam tule med temi rdečimi kmeri. Imam poln, res vsega imam polno. A veste, delamo, odvajamo davke, plačujemo, zdaj pa nasi zadnji pa nič vreden. Ja. Jel te? Res vam povem, tak po domače, pa sem cel življenje tule na vasi doma in to je katastrofa, kaj se dogaja. Res. Res je, ampak ne odid. Strajati treba. Ne vem, kam bi se obrnil, gospod Boris, tamle včasih se pogovarjamo takle, a veste, kmeti smo, vse ni časa, ne? Vse veste, narava se spreminja, ljudje so absurdni. Tak nas imajo grdo, jaz vam povem, da najraje bi videli, da bi vsi pocrkali. Ja. Res. Odnos do kmeta v Sloveniji je nikakav. Resno. Tako je. Res. In zato, zdaj vam, da ne bom
da ne bom predolgi, bom še rekel, Bog živi vse pametne in pridne Slovence. Tako je. Ne? Bog živi. Ja. Bog živi tudi pametne vas. In pridne Slovence in se vidimo v četrtek. Tako, vidimo se v četrtek. Lejte, sam prosim ne obupavati. Jaz verjamem, da je hudo, da je težko, da mnogi razmišljate o tem, da bi šli. Sam veste, kaj bo naredil? Za vsaga Slovenca, ki bo šel, bojo oni dva ilegalna migranta pripeljali. In to je njihov cilj. To oni hočejo. Da bomo rekli, ma dost je, ne da se nam več, pa bomo šli. Oni bojo nafilali, briga njih, briga njih. Ne? Tako da, ja, 21. čez dva dni, ob petih, kongresni trg. Dobar večer. Dobar večer, Jože tukaj. Pozdravljeni, izvolite. Jaz sem prekli, pa je bilo nič narobe. Aha, izvolite. To, kar se govore za kmete, da bojo protestirati, sem tako vedel, da ne bo nič. Se bojo po, veste po kaj. Ampak nekaj drugega bi rekel. Jaz sem drugač težek, srčen bolnik. Tako da sem bazo velika stokrat so me zdravniki rešili z operacijem pa tako naprej. Samo nekaj mi pa moram povedati. Podpiram zdravnike 900%. Sam lejte, jaz sem pol leta nazaj se prijavil za TT srca. Težak srčni bolnik. Srčno popuščene in podobno stranje. A veste, kdaj sem naročen? Enkrat novembra. Marca 25. No. 25. marca. Pa še neki. Zdajte, ko govorijo za tele koncesionarje. Poznam enega dobrega dermatologa, ki je ima podpisano koncesijo, ne, je isto koncesionar. Ne. Se ga vprašal, ja, da bi, če bi njemu prišel na koncesijo, ne, je rekel, ja, ja, ni problema, se neko koga pa čakal. Je rekel dve let. Če bi pa plačal, bi pa naslednji teden bil. Zdaj mi pa ne, nekdo pove, kako hodim v scenariju čez dve let, ker je isto, kot če bi hodil s tem. Jih pa podpiram absolutno, to nikaj. To je to, kde se ve. Ne? Samo to, ne bom predal, ker eni tele nakladajo tri ure, pa skor neč ne povejo, ne. Za tega me je skrk učel. Hvala, nasiljene delo. Hvala lepa. Ja, lejte, osnove. Vlado imamo zato, da rešuje probleme. In ko pride do konflikta, ga je treba razrešiti, se je treba pogovarjati, je treba najti skupno besedo. Ne pa zmerjati in žaliti une na drugi strani. Kot v tem primeru zdravnike. Ne? Imamo pa predsednika vlade, ki pravi, da se čakalne vrste niso podaljšale, samo več ljudi čaka. Imamo predsednika vlade, ki pravi, da je v tunelu največja noč, ali kako je že rekel. Najtemnejša noč je v tunelu, je rekel. Rekel je, ne, da se COVID zdravi z sončkom pa z skopanjem v morju in tako naprej, marsikaj teh golobizmov se je nabral. Pa to ni problem. Oziroma, ne bi bil to problem, če bi bil to največji problem. Največji problem je totalna neoperativnost vlade. Popoplavna obnova je zastala, zdravstvo razpada. Da ne naštevam naprej, dejte raj vi. Dobro večer. Halo. Ja, se slišiva. Se slišiva, izvolite. Boris, to je luč na koncu tolena, se ne vidi. Tako si rekel, tema. Ja. Neoperativna vlada na vseh sistemih in podsistemih. To je treba odnesti ven. To je mafija, ko bi rekel, sicilijanska imajo na Siciliji, ne? Italijani imajo svojo mafijo, pa nas imajo v Sloveniji mafijo. Ja. To imajo na Drageto ali se veš, ostale ne, stvari. Pri nas imamo pa slovensko komunistično mafijo. Ja, v ozadju. V ozadju, tako. Res je. Po sistemi, poglej, zdravstvo, kmeti so kar zmrzlni, ne. A da jim bojo dali suhe zadrževalnike in bojo zemljišče odkupali.
pa to je pokrita denacionalizacija. Grozno, mislim. Grozno, je. Kmetija se jo zbudila, ali ne? Ne vem. Bojo. Hvala. Lahko noč, Boris. Hvala, lahko noč. Ja, zdaj tako. Kmetje niso zadovoljni. To vam lahko povem. Sem govoril z njimi. Kmetje niso zadovoljni, so besni, so razkurjeni, ker so jih njihovi predstavniki izdali. In kmetje se bojo zbudili. In jaz pa povem nekaj, pa da ne bo kdo spet tamle na Akosu rekel, da grozim. Ko bo pa kmetom prekipel, slovenski kmet je trpežen, pa golta, pa trpi, pa prenaša marsikaj. Tako je bilo skozi. Ampak kaj pa dost, je pa dost. In zdaj le se zelo bližamo tej točki. Da bo počel na vseh nivojih. Stvari so resne in se ne se heca tamle na Gregorčičevi. Prisluhnite ljudem, pa začnite delati. Delati za ljudi, ne sam za svoje riti pa še žepe. Gremo naprej, dobro večer. Ja, dobro večer. Izvolite. Jaz se bom dotakla malo različnih tem. Bom se sicer te nadaljevala glede kmetov. Ja. Meni je bilo tudi jasno, da kmeti ne bodo šli stavkati pred parlament, ker njihovo vodstvo je z roko z vlado dela. Oni jih skrbijo samo za velikega zase, za velikega kmeta, za srednjega pa majhnega pa oni tudi pozabljajo. Ker kmet gorski rabi mnogo več pomoči, pa srednji, majhni, veliki kmet je seveda ravno tak, ne? Ampak so kmetje med seboj tudi razdeljeni, vidimo, kar ni v redu. Bi morali skupaj držati in se organizirati tako po svetu in iti množično na protest traktorji po Ljubljani pa pred parlament, ampak tu se vidi, da so nesložni ravno z teh razlogov, ker je vrh povezan z samo vlado in pa ne skrbi za njih. Se vidimo, slišimo, koliko 50% sredstev gre za njihovo administracijo, 50 pa gre za kmete in to je, zelo, to je premalo. Bi se pa dotakla nekaj drugega. Glejte, zdaj bomo dali 1 milijon evrov za Ukrajino. Je prav, v redu, je treba pomagati. Ampak ti moraš najprej na svoj narod pogledati. Mi smo tako rekoč v pat poziciji, vsi vemo, da bo vse, ko preče ta vlada ne spade, bomo prišli na tako dno, kot je bila Grčija, Venezuela. Mi smo na dobri poti Venezuele. In ljudje morajo resnično spregledati, ker ta protest, ki je z 21. je res moral priti 200, 300, 400 tisoč ljudi, se morajo zavedeti, da ta vlada nas pelje v propad. Tako in če še zdaj niso spregledali, potem pa res, hvala lepa, pa kako reč, pa točite tlako. Bi se vprašala še nekaj, gledajte, kje je tisti denar, ki smo ga mi dali za Grčjo takrat? Zdaj rečeno, da bo Grčja tudi vračala počasi. Potem je zanima glede tega denarja, ki smo banke sanirali. Tukaj tudi nobeni postopki ni, da bi dobili nazaj delničarje oziroma vlagatelj, ki so takrat odkupovali delnice in tako naprej. Tu je veliko denarja, ki bi ga mogli potegniti. In ta denar bi morali dati upokojencem. Ampak nič od tega, upokojencem pa vedno manj, namesto, da bi dobili vse 800 evrov za regres, veste, vsi si delijo velike regrese, pa imajo vsi enake. Najbolj to čistilka, ali na vrh dobi enako, 2000, 1200, pri upokojencih je pa 800 evrov problem, pa loto ne gre skupaj. Dolžni so še upokojencem, dan se lepo gospod Rupar povedal, morali dati še in še razne sredstva dolžni, da ne bom razlagala. Vsi vemo, denar pa trošijo za druge stvari naša vlada.
In tukaj se bo morali ljudje malo zamisliti, ker vete, koliko damo za te investicije, zdaj, ko železniške postaje delajo, pa slišimo, 20 milijonov se tu poveče, tam za 30, tam za 60, ja halo, ja, denar se meče, dobesedno, ja. To je noro, za pokojence pa ni. In to ljudstvo mora zdaj spregledati in res 21. prid, če tega ne vidi, da se nekaj majhnega naštela, takih koruptivnih, pa toliko denarja, ko gre nekam drugam, moramo to vlado definitivno odstraniti. No, bi še drugo se dodala, zdaj pri sodstvu, ko sodniki zahtevajo tožilci, pa tožilstvo. Imamo največje sodne zaostanke, ampak najbolj me pa še to moči, da je pa sodba meno ljudstva. To sploh ni sodba v imenu ljudstva, ko priješ ti na obravnavo, tam včasih sedita dva porotnika, pa sodnik. Za mene sodba v imenu ljudstva taka, ko v Ameriki, ko 15 porotnikov sedi, pa oni odločajo, sodnik pa potem z njimi komunicira, pa se odloči, pa se pade. To je imenu ljudstva. Pri nas sploh ni v imenu ljudstva. Sodnik sam odloči, ki je pač naj mi ne zameri, mnogi so pod mizo podkupljeni, zato vse sodbe padejo. Mislim, da sem danes malo glede tega, bila bolj predolga, bom končala. Hvala lepa. Zahvaljujem, da ste poslušali lahko noč. Hvala lepa. Ja, lejte, 1994, tale slika je iz protesta, takrat, ko so odstavili Janeza Janšo, ko so izvajali državni udar za roto, oziroma kot je zapisal Jože Biščak, to ni bila običajna afera, to je bil državni udar, bila je zarota, ne samo zarota proti osamosvojitelju Janezu Janši, ampak tudi zarota proti samostojni Sloveniji. Lejte, takole more biti poln kongresni trg. Lejte, ni opravičila. Ok, če kdo ne more, je bolan, drugač pa ne. Ne mi pol jamrat, tizga, ki ne bo, nima pravice jamrat več. Podpira to oblast, ker ga ne bo. To pa čist direkt povem. Preberte si to knjigo, 0803477, preberte si, da boste razumeli, kaj se dogaja. Preberte si ilegalne migracije, da boste vedeli, če se vas more biti strah. Strašim? Pravi, da strašim. Ja, natanko tako. Opozarjam, da moramo paziti in preprečiti, da se ne bo zgodilo to, kar se je zgodilo na Švedskem, Franciji, Nemčiji. In pa seveda naša nova revija, Nova 24 TV magazin. Ja, gremo naprej. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Janez par telefone skranja. Poglejte, gospod Tomažič, tole bi jaz povesno bom, kje se dotikal teh dnevnih, aktualnih problemov z vlado, pa tako naprej. Ampak veliko razmišljam o tem in predvsem o tem, kako bi eliminiral tele anomalije, kot so razno razne kraje, kriminal, politični in vse to. In sem prišel do te ideje, kaj če bi vi tudi razmišljali v to smer, namreč, da bi bila Slovenija prva država na svetu, ki bi jo vodila umetna inteligenca. Jaz mislim, da bi bilo treba tlele na promociji tega več delati, dobiti kakšne somišljenike. In gospod Tomašič, probajte razmišljati v to smer, boste videli, da te nekaj bo, ker potencijale imamo pa mi velike. Lejte tole, gospod Stojmenovo duh, tle je pameti na dveh nogah več, kakor so jo te noge zmožne nesk. A ne? Tle bi mi tole mehen zaposlili, pa tole probali razširiti po slovenskem ozemlju. Kaj boste rekel na to? Vam bom odgovoril, hvala lepa za to idejo. Lejte, vsaka inteligenca je boljša, kot to, kar imamo, ne? Tudi umetna. Žal je negativna selekcija na levi strani pripeljala do tega, da je res vse boljše. Umetna inteligenca, jaz si ne bi čist zaupal vodi državo, seveda bi se jo pa dal uporabljati, zato ker je bolj inteligentna kot to, kar imamo. Kot sem že rekel,
da se seveda nova orodja uporabljati in tako naprej, ampak še zmeri bom rekel, jaz prisegam na ZKP. Zdravo kmečko pamet, ki se ukinja, iztreblja in se poskuša preprečiti. Ne rabimo nič kaj veliko več kot to. Zdravo kmečko pamet pa bo vse poštiman. To, da se pa tukaj krade z levo, z desno in tako naprej, je pa ja jasen, ne, 170 milijonov za železniško postajo. Pa kje ste to videli? Na Manhattanu mogoče. Pa tam je dnevno par milijonov potnikov, a ne? Ampak gremo naprej. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. A to ste vi, gospod Boris? Jaz sem, ja. Da prvo čestitam za vaš rekord. Drugače pa strinjam. A sem not? Ja, ste, kar govorite. Aha. Strinjam se z onem gospodom, ki je bil na začetku, ki je lepo Slovence pozdravil. Jaz tudi pozdravljam in upam, da se čim več jih nas zbere v četrtek. Pa pozivam vse, ki sem bil v Borovu, da pridejo vsi borovčani, ki so bili, da se vidimo. In da vržemo tole vlado dol, ki ne morem gledati. Hvala, da je ta Fajonova čao, adio. In sploh, mislim, kakšni denari grejo, to ne moreš verjeti. No. 170 milijonov, pa v Novi Gorici, pa jaz ne vem, pa kje so v nekaj unik 100 hiš na mesec, pa kje je ta denar, ki smo ga zbrali, pošteni ljudje in je šel v neke žepe, boh ve katere. To imam za povedati. Pa hvala lepa. Hvala lepa, se vidimo v četrtek. Ja, kam je šel denar? Kje je denar za obnovo? Obnova popoplavna stoji. Nič se ne dogaja. Pozabili smo že računalnike, ne? 13.000 računalnikov. Lejte, marec je, že kmalo bo april. Računalniki še zmeri v skladišču, starajo se, kmalo bojo iz garancije ven. Kaj se dogaja? Nič. Ljudi, lokal Brežice, pa Obrežje, pardon, Obrežje in Središče ob Dravi posiljujejo z migrantskimi centri. Nič. Premier gre na nacionalko in na Pop TV. Arogantno nastopa, bom obdelil to v četrtek, njegov nastop, njegove modrosti. Ampak naredi se pa nič ne. Vse stoji. In zdaj, če se vrnem na začetek, ko je bila prva gledalka, ja, mogoče celo boljš, da nič se naredijo, ker če bi kaj naredili, bi sam še hitreje bilo slabš. Ja, gremo naprej. Dobro večer. Dobro večer. Ja, izvolite. Ja, kar povete. Zdravljam vašo oddajo, ste zelo odličen. Dajte dole spravo to vlado, ker imamo polhen kufr. To ne gre tako več naprej. Ja. Kmete so pa počepnali pod njim. Ja. To je moje vse pa. Ja. Veliko dobre, ko daj naprej, pa tako naprej. Hvala lepa. Ja, v četrtek smo se zmenili. Vsi pošteni ljudje dobre volje, ki hočemo normalno Slovenijo v Ljubljano, treba je ustaviti to norijo. Glejte, to je zdaj že problematično. Jaz se posipam s pepelom. Jaz sem še pol leta nazaj govoril, naj to traje, da bodo ljudje dojeli. Ne sme več trajati, zato ker je katastrofa prevelika. To, kar nas čaka, je groza. Torej, vsi v Ljubljano na protest in nekako je treba povedati, da je bilo dost. Vidite, da zdaj
afne guncajo z raznimi eutanazijami, z ne vem kaj še vse, ne. Resne probleme je treba reševati. Zdaj, tukaj, takoj. Ne mi s časovnicam, pa naslavljanjem problemov, pa bomo, bomo, mi smo, pripravljamo, bla, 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 nared. Nared, nič ne naredijo. Gremo naprej, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Jaz bi samo povedala, da sem zelo razočarana na kmeti, ker so obupali, ker so popustili. In dala bi pohvalo zdravnikom, ker sem ravno kar sem iz bolnice in lahko povem, da lahko samo čestitam. In že takrat sem rekla, da ne smejo popustiti, da mora iti do konca, ker si res to zaslužijo. Glede na plače, take, ko imajo to dva luhari tamle gor, videla in doživela sem, kaj morajo vse narediti sestre in zdravniki. Tako da to je nezaslišano s tem Golobom, kaj dela z njimi. In zato še vedno rečem, da ne smejo popustiti in morajo iti do konca. Ne tako, ko kmeti zdaj, ko so repe stisnili, pa se skup štiri mogli biti tudi do konca, ker ne vem, a si še niso prišli gor, da jim samo pesek oči mečejo. Ja. Tako da, to bi bilo z moje strani. Hvala lepa. Ampak v četrtek pa res tako, zadnjič rekel, ne smemo jesti z grobe, ampak jaz, če bi lahko šla, jaz bi sama vrgla tega Goloba tam čez okno ven. Ja. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Ja, zdaj, kar se tiče zdravnikov, ja, zdravniki ustrajajo in prav je tako, jaz podpiram zdravnike, medicinske sestre, negovalno osebje, lejte, to, kar se dogaja njim, je groza in je to treba urediti čim prej, ne v neki nedoločeni prihodnosti. In jaz jih podpiram, ne rabim jih in upam, da jih še dolgo ne bom rabil, ampak jih podpiram, zato ker vsak, ki pride v to, ve, da dajo vse od sebe in da jih rabimo. Kar se kmetov tiče, bom pa vzel v bran. To, kar se je zgodilo, da so popustili, da so pokleknili, niso to naredili kmetje. To so naredili njihovi zastopniki, ne vem, kdo vse, kmetijsko-gozdarska zbornica, sindikat, ne vem, kdo vse je tam bil. Kmetje so nezadovoljni, razočarani in besni, ker so jih nategnali, če rečem po domače, se opravičujem. In jaz iskreno upam, da bojo prišli v četrtek in pokazali to svoje razočaranje. Kmetje niso se nič, ne podcenjevati slovenskega kmeta. Seveda so pa, zdaj kakšen del so tam naredili, pa zakaj, pa tako naprej, to se bo pa še zvedeli. Gremo naprej, dober večer. Dober večer. Včeraj smo gostili gospoda Janšo v Celju. Narodni dom je bil poln in tribune, zelo uspešno in smo veseli. Glede tega. Glede kmetov bi pa rekel, Žveglič je hodil po sevnici kot tak poran na dvorišču. Poln samega sebe, medved, šef sindikata, ravno tako izdal so jih kmete. Morate vedeti, če en liter donata stane 6 litrov mleka, vete kaj je to? Kaj je to nič vredno, mislim, podcenjevalno, no. Zdaj, pozdravljam vas, bodte fest, pridemo v četrtek, to. Lušno se bomo imeli, ali pa da prinesemo vsak eno grebelco, pa vile, pa lopate, pa bomo pognali
Pa bomo, hvala lepa, pa bomo zapeli uno le v kupu Boga Gmajna. Ne? Lejte, ja, Janez Janša bil v Celju, poln Janez Janša ima turnejo, bil je v Tolminu, na Ptuju, v Velenju, zmer polne dvorane, super vzdušje, tako da tudi prihodn teden bo še hodil, mislim, da se bom pri naših spletnih straneh objavljamo. Jutr pa pridemo Jože Biščak, Zala Tomašič in moja malenkost v Turnišče, Nedeljica, mislim, da sem prav rekel, se vidimo jutro ob 19. uri, ob 7. zvečer, pridemo en pogovorni večer, odprli bomo marsikjero temo, tudi pošal se bomo, tako da vljudno vabljeni prekmurci se vidimo jutri v Turnišču ob 19. uri, toliko malo še, ko ste me glih spomnili na te obiske na terenu. Moramo iti na teren, moramo zbujati ljudi in seveda ključen teren, to je pa podmora, moram rezervirati, vse odpovedati in prideti v četrtek ob 5. na Kongresni trg v Ljubljano. Medtem pa lahko še kupite magazin en, drug, tretji knjigo od Janeza Janše in Jožeta Biščka na 0803477. Sicer pa imamo že naslednjega klicatelja oziroma klicateljico. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Tukaj pa Miha iz Ljubljane. Ja, poslušam. Kako si, Boris? Hvala lepa, kako ste vi? No, jaz imam pa pripombo. Prej je ena gospa rekla, prav da tizga podgane z Murgel. Je treba, jaz se čudim, zakaj ga še zmer vlada plačuje, da ima penzijo. Poglejte, v Zagrebu, Stipe Mešić, 2 leti bil predsednik, in so mu vse vzeli, vse pravice. Pri nas pa tega lekučena nosijo v planice, ko ne zavijajo. Pa ga ne doma imajo. To še eno pripombo imam. Recimo, na primer, pravijo za čekalne ure v zdravstvu. No, pogledajte, tale debil od Goloba. Je mu operacija, je pa šel takoj na vrsto. A ti pa čakaš 2-3 ure, celo en let čakaš na vrsto. A njemu da ne smrdi zrit, lehko ko men. Res je. Pa pojonka tudi. Ja, nasim pa čaka za kilo že več kot pol leta. No. Ja. Pa še, evo. Za kmeti bi rekel, kmeti, če bojo štrajkali, naj pred parlament en voz gnoja velika, stresajo, pa še zgnojenci naj pošpricajo, da se bojo zapovoli, da ga da bojo več srali. Nasvidenje pa lepo zdrav. Hvala lepa. Ja, evo, dobra primerjava, če vas sin čaka pol leta za operacijo kile, predsednik vlade je bil takoj na vrsti, govorimo o prvorazrednih in drugorazrednih, in še en dodaten argument, da se v četrtek vsi vidimo, da pridete vsi v Ljubljano. To je pa zdaj to. Ne? Zdaj je to en tak velik test. Ker ni več dost se jezit doma. To ni več dost. Ne? Je treba nekaj narediti. Se treba vstati in iti v Ljubljano in pokazati svoje nezadovoljstvo. Zakaj to bo sporočilo, če se bo zbrali res ogromno ljudi, bo to tako močno sporočilo, verjemte mi, da se bojo uni gor, bojo rabili plenice pol. Ne? Tako da ne se hecati. Ja, gremo naprej. Dobar večer. Ja, dobro večer. Izvolite. Jenulj bo pa plenice dol dal. Ja. A veste, on ima plenice za poglobljan, a pa zdaj bo on dol jih dal. Mm-hmm. Ja, pa s kolesar se začel voziti. Ja, mali že pozabil, ne?
Ja, ja, da vem, koliko pa pa ove šole. Prvo kolisar, prvo drugo. Ja, vem, da je en boljš plačanih kolesarjev, ne? Verjetno, ja. Pa pa Jonka tudi. Pa mesec, da pa kjer je bil če. Ja, da so kar vzim sa se. Daj se pa obed na voz. Da imajo pa to znanje, ker so takole dober stavbo vpil. Što pa zna razstelaj, pa je bo. Ja. Ja. Tako je. Ja, vidiš, kole je. Zdaj imamo pa babič parlament, imamo drgač. Ker ni samo, da so v parlamentu, ampak so tudi izven parlamenta in predsednik pošušča babo, pa v parlamente laja. Uh-huh. Ja, pa si to glavo kima, kukaj da mu neko pameten. Ja, da je nič od njega. Ja. Ja, hvala lepa. Ja. Banke so imele več kot milijardo dobitka v lanskem letu. Koga so nategnili? Nas, ko imamo maudnarja na bank, in so ves ta denar pokasirale. Ker oni nam celo zaračunavajo, zato ko imamo denar tam mesečno, pa nam pa še obresti, da se dajo. Ja. To je sama lumparija še. Podrug sem pa 10% inflacija. Tako je. Ja. Hvala lepa, ja. Zadeve so resne, sej odgovor je možen na to samo eden. Kjer nagradno vprašanje naslednika pokliče, če pravilno odgovori, kako se bomo uprli tej katastrofi, tej vladi, ki uničuje vse po vrsti. Evo, prvi, ki pokliče in odgovori na to vprašanje pravilno, dobi Nova 24 TV magazin. V režiji bojo zdajle pobrali podatke. Če boste prav odgovorili, evo, dobite po pošti Nova 24 TV magazin, se pravi našo novo revijo, kjer je res obilico zanimivega branja. Sicer jo pa seveda lahko naročite na 080, kako? 3477. Čakam na prvi pravilni odgovor, kako bomo ukrepali, da odstranimo to škodljivo vlado. Je nagradno vprašanje. Prvi, ki pravilno odgovori, dobi Nova 24 TV magazin. Ja, dobro večer. Ja, dobro večer. Dobro večer. Živjo, Boris. Živjo, kako bomo rešili se te vlade? Ja, vsi skupaj se jo bomo. Kome čakam, da se jo bomo. V četrtek v Ljubljano? Ja, seveda, tu no. To je normalno, da pridemo, bi pa rekel. Evo, to je pravilen odgovor, dobite Nove 24 TV magazin, če ste pustili podatke. ja, jih bom pustil. Ja. No, prej si rekel, Boris, da imamo vlado, ki mora delati. Mislim, mi pa imamo vlado, ki dela probleme in ki uničuje našo lepo Slovenijo. Ja. Zelo si želim, da se te bande enkrat rešimo, ker tu ni več za zdržati. Ja. To je neverjetno, kaj se dogaja. In kako da lahko ljudje še zmeraj podpirajo to? Evo, ja, sam toliko bi jim zapovedal. Ja. Jaz upam, da se nas bo zbralo 50 000 v Ljubljani. Jaz tudi. Ne zdaj le prekint, da vas bojo prevzeli v režiji. Ja. Zakaj še zmeraj toliko ljudi podpira to politiko? Glejte, odgovor, začetek je leta 1994 afera Depala Vas oziroma zarota Depala Vas. Od takrat je načrtno, sistematično preko vseh medijev Janez Janša proglašen za največjo grožnjo Sloveniji. Človek, ki je eden ključnih ljudi,
v procesu osamosvajanja Slovenije in v zmagi v vojni. Človek, ki je do zdaj vedno v kritičnih trenutkih prevzel oblast in popeljal Slovenijo iz res kriznih časov, je zadnjih 30 let sistematično demoniziran. Ljudje pravijo, Janez Janša je zlo, on je problem, on je katastrofa. Ko jih vprašaš, kaj pa je naredil narobe, pa ne znajo odgovoriti. Trikrat je vodil vlado, dvakrat v izrednih razmerah in žrtvoval poraz na volitvah za to, da je premaknil Slovenijo naprej. Ja, in traja, 30 let pranja možgan traja, da se bodo ljudje enkrat končno zavedli in dojeli. Na volitvah se ne voli ljudi, ker so ti simpatični, ne volijo se ljudje, ga ne voliš zato, ker ti je antipatičen, ampak voliš ljudi, ki so sposobni, ki ti za katere veš, kaj bodo naredili in ki jim je na prvem mestu blaginja vseh nas. Evo, to si zapomnite naslednjič na volitvah. Prve bodo zdaj že 9. junija. Ja, dobro večer. Evo, zadnji klic. Pozdravljeni. Halo. Halo. Imamo vas na liniji, ampak se ne odzivate. Halo, halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Lep pozdrav, Boris. Enako. Gorenjska. Še niti v eni vladi od leta 1990 ni bilo toliko protestov, kot jih je sedaj. Zato je to živ dokaz, da je ta vlada popolnoma nesposobna s Kučanom na čelu. Zato čim prej naj odstopi komplet vlada, da ne bo še slabše, kot je sedaj. Ker zdravniki niso krivi za nastal položaj, ampak vlada, ker ne ve, kaj mora delati in kakšne so pogoji vlade. Pa nikar ne laži Golob, da ne boš šel v Brusel za evropskega komisarja, saj te forsira Kučan, kot je postavil za predsednika vlade. Ker tebi ni za verjeti nič, samo da odpreš usta, se že zlažeš. Golob, Malevac, Sukič, Mesec in ne vem, kdo so še kandidati za Brusel. Ja, to pa bojo kandidati, če še tukaj niso sposobni. Sram naj te bo Tunin, ko ne podpišeš izjave, da bi začeli preiskovati Goloba. Sedaj je dobila Gaber Volvota verjeto za nagrado, ker vodi vlado na mesto Goloba od Gena. Nikakovač, da te ni sram, ker širiš sovražni govor, ko si rekla, da kar je starejšega od njenih let, da so za njo živali, ker nisi še nič poprobala v življenju, ker imaš še mamino mleko za zubi. Tina Gaber, bi bilo pa tudi pametno, da bi šla raje futrat nutrije, kot pa vladaš in zgražaš na stalo pizdarijo. Tlakočarjo, pa ko vodi sejo, naj se pa vlada in naj se nauči lepega vedenja, kako se postopa z ljudmi. Mal bi bo treba urediti tudi varnostno službo pred bolnišnicami, ko pripelješ bolnika na pregled, ker sem imel invalidski znak, pa me je varnostnik steral ven, da ne smem parkirati na invalida, ker oni mislijo, kaj so in so preveč naduti in se obnašajo tako kot Janković. Pa tudi predrage parkirnine zaračunavajo. Sramota, da za 1,30 € prideš pred sodišče, ko se je zgodilo na avtobusu mestnega prometa, je bilo že nizka vsota, če bi bil pa kakšen milijon, bi bilo pa v redu. Pa lep pozdrav, Boris, in nasvidenje. Hvala lepa, lahko noč tudi vam. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci.
Jutri se vidimo v Turnišču ob 17. uri, v četrtek pa vsi v Ljubljano ob 17. uri, ob 5. popoldne, kongresni trg, veliki vseslovenski shod. Dovolj je bilo. Lahko noč. Smart, not